Gledate Gorenjska poročila na GIF TV. Spoštovane novinarke in novinarji ter ostali predstavniki medijev, lepo pozdravljeni na novinarski konferenci predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja in predsednika Vlade Republike Slovenije dr. Roberta Goloba o včerajšnji podelitvi statusa kandidatke Bosni in Hercegovini za članstvo v Evropski uniji. Gre za eno najpomembnejših geostrateških in političnih odločitev, ki jih je Evropska unija sprejela v zadnjem obdobju. Zato najprej vabim k besedi predsednika vlade, ki je bil včeraj prisoten na vrhu voditeljev držav članic EU, ko so sprejemali to odločitev. Izvolite. Hvala lepa in lep pozdrav. Ena od temeljnih vrednot Evropske unije je solidarnost. In solidarnost se ne meri v tem, koliko lahko narediš zase, temveč v tem, koliko lahko narediš in tudi uspeš narediti za druge. No in z velikim veseljem smo včeraj zaključili eno poglavje, kjer bi se rad zahvalil tudi predsedniku Pahorju za njihovo inicijativo, ker je v resnici sprožil predsednik Pahor. Znotraj vseh razgovorov v regiji in je bil teren pripravljen. Potem je pa slovenska diplomacija aktivno se vključila v to zgodbo z junijem letošnjega leta in uspelo nam je, da je Bosna in Hercegovina po dolgih desetletjih pridobila status kandidatke za članstvo v Evropski uniji. Ne gre toliko za to, kako velika je bila vloga Slovenije, pa je bila. Bolj pomembno je, kako veliko je upanje, ki ga s tem Evropska unija daje vsem državljankam in državljanom Bosne in Hercegovine. Ker so ga vmes že izgubili. Ker so vmes že izgubili upanje, da za njih obstaja evropska perspektiva. In ravno to, da se je ta trenutek, ko je na podlagi ruske agresije na Ukrajino junija bilo dano zelo močno sporočilo ukrajinskemu narodu, pa tudi Moldaviji, da Evropska unija stoji z njimi in jim obljublja evropsko perspektivo, da se je ta trenutek, ki je bil zgodovinski v marsičem, izkoristil za to, da se je opozorilo tudi na evropsko perspektivo Zahodnega Balkana. In še enkrat, na tem področju je predsednik Pahor zagotovo najbolj eminentna politična figura v regiji. Njegovi napori so tisti, ki so ves čas ne samo pomirjali, temveč pri tem vzbujali upanje. Zdaj nam je uspelo, da smo to upanje prelili tudi v konkretna dejanja na strani Evropske unije, Evropske komisije in vseh držav članic. Kot veste, je tudi potrebno soglasje vseh 27 članic in je to kar posebej intelektualni izziv, da do tega pridemo. Pa nam je uspelo. Uspelo zaradi trenutka, ki smo ga uspeli uporabiti, in pa zaradi tega, ker smo najprej komisijo, potem pa še vse ostale članice prepričali v nekoliko drugačen pristop. Stvari, ki pač ne delujejo 20 let ali več, nima smisla ponavljati v nedogled. In jih nismo ponavljali. In ravno zaradi tega danes stojimo pred tem, da lahko začnemo odpirati nova poglavja. Kaj ta nova poglavja pomenijo? Za mesec januar načrtujemo obisk v Sarajevu, na katerem bomo ponudili Bosni in Hercegovini in njihovim oblastem vso tehnično in razvojno pomoč, ki jo Slovenija kot tista, ki je dala ta proces skozi, lahko ponudi, z namenom, da jim olajšamo pogovore in pa spremembe in reforme, ki se jih morajo lotiti. V bistvu nam bo lažje, dvakrat lažje, zato ker po eni strani smo že šli po tej poti in jo poznamo in imamo ljudi, ki so to pot speljali v Sloveniji in jih bomo ponudili na razpolago. In lažje nam bo zato, ker sedimo na Evropskem svetu in lahko dober glas o napredku pogajanj širimo med vse ostale članice Evropske unije, tako kot smo počeli to zadnjih 6 mesecev od junija. Ravno z zelo aktivno vlogo slovenske diplomacije. To ni stvar enega človeka, niti dveh. To je delo in rezultat celotne slovenske diplomacije in zato je ta uspeh tako velik. Tako da se s tem bi rad zahvalil vsem, ki so prispevali, predvsem pa bi rad vsem državljankam in državljanom Bosne in Hercegovine zaželel dobrodošli na evropski poti. Besedo ima predsednik Republike Slovenije, gospod Borut Pahor. Ne mislim, da
je prišlo do odločitve v Bruslju zato, ker so se bistveno spremenile okoliščine v Bosni in Hercegovini. Svojo odločitev glede tega vprašanja je spremenila Evropska unija. To je bila tudi slovenska zamisel, da v situaciji, dolgoletni, ponavljajoči se situaciji, ko se zaradi različnih okoliščin politika v Bosni in Hercegovini ne more izviti začaranega kroga neukrepanj, izreče o vprašanju njene širitve Evropska unija, v nasprotju z vsemi dosedanjimi tradicijami. To je bila naša zamisel. Brez pogojev, dajmo tokrat iz Bruslja pozitiven signal, da vidimo Bosno in Hercegovino v evropski perspektivi, nekoč polnopravno članico Evropske unije, dajmo jim ta politični kredit in upajmo, da bo to dovolj velik motivacijski potencial, da se bo zganila tista politična volja, zaradi katere se bodo končno začele uvajati in izvajati potrebne reforme, ki bodo Bosno in Hercegovino kvalificirale za bodočo članico Evropske unije. Kot je prijazno povedal predsednik vlade, prvič 22. februarja na Münchenski konferenci predstavil to zamisel, ki je bila seveda izven vseh okvirjev, out of the box, kot rečemo, je bilo nemalo dvomov in začudenja in ti so se ponavljali precej časa. Jaz sem na različnih mednarodnih forumih o tem govoril in sem videl, da s časoma sicer ta zamisel, da brez pogojev Bosni ta status podelimo kot kredit, kot znak razumevanja, da je to geopolitična zadeva, da je našlo več razumevanja. No, potem pa mislim, da je prišlo do nekega sestanka s predsednikom vlade, do najnega sestanka s predsednikom vlade v začetku junija, ko sem tudi njemu predstavil to pobudo in na moje veliko presenečenje je predsednik brez oklevanja to pobudo sprejel. Takrat moram reči, se mi ni zdelo čisto jasno, ali je sprejel zato, ker vse razume, ali pa zato, ker misli, da to ni pomembno, ampak zanašal sem se, da ima v svojem kabinetu Vojka Volka in da bodo morda skupaj premislili. Izkazalo se je, da je predsednik vlade to zelo dobro razumel, da je dal navodila slovenski diplomaciji, da je seveda slovenska diplomacija bila v kondiciji, da je to lahko izvedla, da je predsednik vlade lahko kot glavni človek na Evropskem svetu to iniciativo zastopal in smo skupaj uspeli. Zdi se mi, da kadarkoli, s tem končujem, neka slovenska zamisel, tako pomembno se mi zdi vendarle vpliva na neko spremembo mednarodnih okoliščin in to v prid upanja ljudi, ne v smer njihovega strahu, da je takrat razlog tudi za naš ponos in zato se nam je zdelo, da je to vredno na ta način tudi predstaviti. Hvala lepa. Zdaj ste na vrsti vi, novinarke in novinarji, najprej na temo, zunanje politično temo, potem pa bo predsednik vlade odgovarjal še na notranje politično vprašanja. Miha Orešnik, prosim tukaj za mikrofon. Hvala lepa, lep pozdrav, Miha Orešnik, NN. Spoštovana gospoda predsednika oba, zanima me, kaj zdaj sledi za Bosno in Hercegovino naprej, kako si vidva predstavljata to pot pristopnih pogajanj, ko se bodo začela in kakšno vlogo bo pri tem imela Slovenija, kako to vlogo Slovenije tu pri tem vidita vidva. Hvala lepa. Torej, sam proces pogajanj je dolgotrajen, tudi Slovenija je potrebovala 6 let, po mojem spominu, da ga je zaključila. Neizmerno nas smo bili pa takrat hvaležni za tehnično pomoč, ki so nam jo nudile nekatere države članice. In mi bomo ravno zaradi tega to pomoč Bosni ponudili od začetka. Kot rečeno, verjamem, da imamo ne samo ljudi, ampak da smo, ker smo ta proces tudi sami prestali, da bo lahko ta pomoč tudi zelo učinkovita. Seveda se vsi zavedamo kompleksnosti političnega in upravnega sistema v Bosni in vemo, da bo to na nek način lahko tudi precejšnja ovira, ampak tako kot se nismo ustrašili letošnjem letu obračati mnenje v Bruslju na to temo in v državah članicah, nas tudi zdaj ni strah, kako obračati mnenje v administrativnih in političnih strukturah znotraj Bosne in Hercegovine. Pa si bom drznil dati še eno oceno, ki jo je z nami delil irski predsednik vlade.
in se z njo popolnoma strinjam. On sam je povedal, da je vstop v Evropsko unijo deloval transformativno na Irsko kot državo in da verjame, da s tem, ko bomo naredili ta korak za Bosno, bomo tudi začeli od znotraj Bosno spreminjati na bolje in da bo tudi ta transformativni efekt deloval kot pospeševalec teh pogajanj, ker se bo kar naenkrat začel odvijati pozitivni moment. In po mojih informacijah se na nek način že odvija, ker tisto, kar slišimo danes iz Sarajeva, je, da vse etnične skupine pri oblikovanju nove vlade imajo nek pozitiven zagon, da so postopki bistveno hitrejši, dogovori doseženi lažje, tako da z tega vidika ostajam optimist, da bomo mogoče v naslednjem obdobju, da je obdobje res pravo prihodnje leto in da lahko v tem odličnem obdobju res naredimo velike korake naprej pri prilagajanju zakonodaje v Bosni in Hercegovini na zakonodajo Evropske unije. Ne bo, to ni Big Bang, to je postopoma, včasih tudi mukotrpen proces, ampak rezultat na koncu je pa zelo zadovoljujoč. Ko se bova s predsednikom vlade še zadnjič srečala na delovnem kosilu v torek, ga bom poskušal prepričati v to, da mogoče razume nekaj argumentov, ki jih imam za to, da sem dlje časa v zadnjem obdobju prepričeval moje kolege, evropske voditelje, zlasti predsednike držav, da se mi zdi, da že dlje časa Evropska unija dela napako v tem, ko gleda Zahodni Balkan skozi posamične države, ne pa kot celoto. In da je morda nastopil čas, ko ga moramo videti tudi kot celoto. In organizirati širitev Evropske unije tako, da si bodo države, ki imajo celo vrsto odprtih vprašanj, nekatere so se tudi v nasprotovanju in konfliktih, da si med seboj pomagajo, ne nagajajo. To se mi zdi zdaj taka naslednja strateška orientacija, ki bi, po mojem, če bi jo Evropska unija sprejela, lahko pomembno pospešila širitev Evropske unije na Zahodni Balkan. To pa pomeni ohranitev miru, obuditev upanj ljudi in politično voljo vlad, parlamentov za potrebne reforme, da bo ta potek vzajemen. Vzajemnost je prav tako zelo velikega pomena. In mislim, da ima Slovenija za to razumevanje, da ima nek ugled kot država, ki ima z vsemi odlične odnose, nima nobenih partikularnih interesov, da bi bila pristranska ali da bi zasledovala nek nacionalni interes, ki je v nasprotju z nekimi občimi interesi ljudi na tem območju. Hvala, Metka Majer. Gospod Pahor, za vas vprašanje. Mene pa zanima, da en teden boste še predsednik ali boste tudi kot bivši predsednik kakorkoli ta svoj politični kapital ali pa pač to idejo, ki pravite torej, da, oziroma ste jo vi prvi javno nekako predstavili, kakorkoli uveljavljali v svojem delovanju iz naslova urada bivšega predsednika, torej, in pa gospod Golob, konkretno me zanima, omenjali ste obisk januarja, a to pomeni torej boste vi šli tja, in pa morda kaj konkretno, kaj to pomeni ta pomoč tehnična, finančna, ne vem, v smislu pač pomoči neke večje ekipe ljudi, ki bi pomagala, kaj to pomeni? Glede vašega vprašanja naj povem, da ne načrtujem nobenih posebnih obveznosti. Se bom pa še naprej zelo aktivno ukvarjal z regijo Zahodnega Balkana iz cele vrste razlogov in bom, če bo kdaj potreba ali želja, tudi dal kakšno svojo oceno vladi, če bo tako menila. Torej, načrtujemo, da bi ta obisk izpeljali do konca januarja, ni še datum fiksiran. Želimo biti pa prvi ali pa med prvimi, ki pridemo na obisk ne kurtoazno, ne s čestitko, ampak s konkretno pobudo za pomoč in asistenco. Paket, ki ga bomo ponudili, bo še stvar razprave na vladi, da bomo pozvali vsa ministrstva, da pregledamo, na katerih področjih lahko ponudimo največ in potem bomo ta paket sestavili in ga bom najprej predstavil, morate razumeti, oblastem v Bosni in Hercegovini in šele potem, ko bo znano, kaj od tega sami sprejemajo, bomo o tem spregovorili javnosti. Ne nameravamo vsiljevati svoje pomoči, ampak jo ponuditi. Zato bomo najprej to predstavili gostitelju.